Enajsti krog prve lige Telemach ni prinesel novih 3 točk. Proti Kopru smo se morali zadovoljiti z remijem, ki je bil še drugi v zadnjih 2 krogih. Bila je dobra tekma, zahteven nasprotnik. Mi smo dali svoj maksimum, mislim, da smo imeli dosti priložnosti, da bi lahko tekmo tudi zmagali, vendar na koncu je ostalo pri remiju. Mogoče smo za te tekme bliže zmage, ampak na koncu koncev nulo smo držali, kaj se nam v tem prvenstvu malokrat zgodilo. Tako, kot sem rekel, jaz mislim, da smo mi malenko zbližali z meni. Nevarnosti, ki so se nakazovale, smo dobro reševali. Vsaka pika je dobra, mi smo vedeli, kako oni igrajo, imajo hitre prehode na kontranapade, to smo jim vzeli. Ne vem, nekaj resnih šans niso pripravili, mi smo določene situacije imeli, pač nismo zaključili in mislim, da pravičen rezultat. Menjave v drugem polčasu so dvignile ritem, bili smo nevarni za gol nasprotnika, a nismo uspeli zadeti. Pa ja, mislim, da so menjave prinesle neko svežino, da so dvignile tempo in po teh menjavah smo narekovali ritem, vendar škoda, da nismo zadeli. Zdaj je na vrsti preklop v Evropo, v četrtek bo v Londonu nasprotnik Tottenham.